Pozdravljeni v Retro Loverju. Z nami je spet frizer Miki. Uje! Danes bo tudi ekipa Osvežilne fronte šla iz svoje cone udobja in vam odgovorila na vprašanja, ki ste nam jih zastavili v povezavi z oddajo. Vse vam bomo razkrili. Recimo to, da ta scena sploh ne obstaja. Kaj? Kaj? Res, do zdaj sploh nisi opazil, da ni sten pa okna? Ne, Pa da sediš v zelenem prostoru? jaz sem barvno slep. Ne barvaš ti ljudem las. Ja. Fajn. No, osvežilka že ves čas uporablja tehniko snemanja na zeleno ozadje, ki se ga digitalno nadomesti z grafičnim ozadjem. Mega špas! Skratka, danes vam bomo vse razkrili. Čist vse! Jaz zelo rad obiskujem swing klube in večkrat Wow, Miki. Mogoče vam ne bomo razkrili čisto vsega? Ice Wolfie 1316 nas je vprašala, kako se odločite, v kaj boste na določenih oddajah oblekli in zakaj še nismo videli Roka v vijolični z bleščico in posuti obleki do kolen. Osvežilna fronta ima kostumografa, ki se na podlagi scenarija odloči, kaj bo kdo oblekel. Ja, mene tudi zanima, zakaj še nismo videli Roka v vijolični z bleščicami posuti obleki do kolen. A veš, da to tudi mene zanima. Hvala. Res hvala, Ice Wolfie, no. Upam, da si zdaj srečna. Čeprav imam pa kar dobre noge. Balkan 4149 nas je vprašal, kako se reče samici nilskega konja. Hvala za genialno vprašanje, Balkan. Mislim, da nilska kobila. Nilka. Nilkica. Miki, stop. Danes odgovarjamo na vprašanje o osvežilni fronti. Miha Vuk ZZ7Ik nas sprašuje, ali se je Peter ali Bobby ali kdorkoli že sprehajal po Litostrojski cesti 12.4. s kapuco na glavi in bulil telefon. No, lahko da je bil to Petrov dvojček. Mudilo se mi je, zato ga nisem morala vprašati za avtogram. Grozno mi je žal. Ja, jaz sem enkrat na Litostrojski videl Dedka Mraza. Je pa res, da sem prej pojedel gobice. Wow, Miki. No. Miha Vuk, vprašali smo Petra. Ja, to sem bil jaz. Če si želiš avtogram, pošlji mail na osvezilna.fronta@rtvslo.si in ti ga bomo poslali na dom. Janez Primozic nas sprašuje, zakaj pa prof nima imena in priimka. Ja, vse ga ima, ampak smo ga do sedaj pred vami skrivali. Zdaj pa je čas za trenutek resnice. V današnji osvežilki vam končno razkrivamo, kar so do sedaj vedeli le profesorjevi starši. No, pa matična upravna enota, šola, vsak je kdaj pogledal njegovo osebno, poštar itd. Ej, profesor, kako je vam v resnici ime? Pišem se Roglič. Profesor Roglič. Super, dobro za vas, ampak kako vam je pa ime? Petardo. Petardo Roglič sem, prav? Petardo Roglič. Hudo. Mojca Kopac nas sprašuje. Jaz, ko bom velika, bi rada igrala v osvežilki, pa me zanima, kak bi priška do vas OMG, to so moje osvežene sanje, please povejte v oddaji, ker bi bila na TV res hvala, najboljša pa je tista, ko zdaj igra v naki oddaji, ko stota 1-2 skup, ne vem, okej, odgovorite. Mojca Kopac, evo, si v oddaji Osvežilna fronta, pa sploh ti ni bilo treba priti v studio. Wow, misliš, da bi tudi jaz lahko kdaj bil v oddaji, brez da bi prišel v studio? Sivkolina prva nas je vprašala, a ste vi res usredni ali sam tako zgledate? Sam tako zgledamo. Jaz sem recimo star 77, pa ti? 82. Res smo dobro ohranjeni. No, razen Rok, on zgleda kar star. A si videl te sive lase? Ja, se sem mu rekel, lahko mu jih pobarvam. Ja, sam kako boš pa barval trofu? Eno izmed najbolj odbitih vprašanj nam je zastavila Green Girl. Kaj mislite, katera žival bi se lahko najbolje opisala z vzdevkom Osvežilna fronta? Jaz mislim, da pes, ko pride iz kopanja in se strese, vuš, pa si moker. Ha, zastonj tuš, lepa. Ja, druga primerna žival za tak vzdevek bi lahko bila tudi Bobby. Ja, tudi to ne verjame v brisače. Kar je kar ironično, glede na to, da verjame v Baby Yodo. Čakaj malo, Baby Yoda ne obstaja. Skoro sem bil jaz pol v swing klubu. Wow, Miki. Green Girl, za tvoje dobro vprašanje in še boljši odgovor si prislužila slušalke Osvežilne fronte. Svoje podatke nam pošli na osvezilna.fronta@rtvslo.si in slušalke ti bomo poslali na dom. Uje!